Dobil sem nekako potrditev, da sem na pravi poti, da v redu vozim. Lahko sem vprašal, če me je kaj zanimalo, kaj se je mogoče že spremenilo, odkar sem jaz izpit delal, ali pa kakšne malenkosti, ker daj ne veš, recimo. Tako da, pozitivna izkušnja zelo, no. Važna je bila res sproščena, inštruktor tak prijeten, dobra izkušnja, res. Priporočam, res vsakmu. Tudi če imaš znanje, no, da te malo spomni na to, na kaj se je še biti pozoren zraven. Vsakemu bo to koristilo.